Hvala lepa. No, naj na kratko predstavim naše nocojšnje goste. Za mizo je dr. Janez Dular, ki ga večina med vami prav gotovo dobro pozna, jezikoslovec, nekoč torej predavatelj na jezikoslovju, na filozofski fakulteti, pa tudi verjetno marsikdo se ga še spominja kot ministra, mislim, da prvega ministra za Slovence v zamejstvu in po svetu, potem pa tudi ministra za kulturo. No, potem je Urška Makovec, po izobrazbi je pravnica, drugače pa novinarka. Zaposlena je pri portalu siol.si. Net. Članke izpod njenega peresa pa beremo tudi v drugih medijih. No, na moji levi je odvetnik Peter Močnik, profesor, politik, ni treba, da ga posebej pozdravljam, ga vsi dobro poznate, je aktiven v naši skupnosti že dolga desetletja. On nekoliko mlajši, dr. Peter Špacapan, zdravnik, nevrokirurg, trenutno zaposlen v Ljubljani, v kliničnem centru, aktiven v skautski organizaciji, z mladino in še kaj, dobro. Evo, to so današnji sogovorniki. Tema je, ko se zaplete med matico in zamejstvo, torej neki odnos med matico in zamejstvo v okviru te širše teme, ne, ki letos posveča pozornost nekako slovenski državnosti. No, jaz bi ta pogovor začel, se opravičujem tako z enimi takimi dvemi anekdotami, ampak ravno za malo popestriti ta večer, da začnemo malo bolj izzivalno, tako da ne bo dolgčas. No, in bi povedal dva spomina, oziroma prvi je tale. Leta 1987 sem bil na študijskem letu v Ljubljani in me je Ivo Jevnikar, ki mislim, da je bil takrat deželni tajnik slovenske skupnosti, prosil mi, rekel, poslušaj, že ki si v Ljubljani, skoči za novo leto k nadškofu Šuštarju in vošči mu v imenu slovenske skupnosti za novo leto. In res, ne da bi se najavil, jaz sem šel z eno flaško, sem šel na škofijo, potrkal pri sestri in sem rekel, zakaj sem prišel, ja, kar tam, potrkajte, pri naslednjih vratih in potrkam, grem noter, se pogovarjava, brez vsake formalnosti, nadškof Šuštar je imel vtis, bil zelo dobro informiran, zakaj gre, kdo smo, kdo nismo, za mesto in tako naprej. Prvi spomin. Drugi pravzaprav ni spomin, je pa anekdota. Torej, Zveza slovenskih cerkvenih pevskih zborov Stržaškega je približno 15-20 let kasneje letovala nekje v Sloveniji, je imela tudi svojega duhovnega asistenta in tako je prišel na misel, da bi povabili tamkajšnjega škofa, ne bom povedal, za koga gre, ker bi bilo narodno, če bi prišel morda pozdraviti in maševat, oziroma da bi imel mašo za nje, ne? In se je potem prišel, ampak potem se je zvedlo, da je iz škofije, tiste slovenske, preden je gospod sprejel vabilo, je šel en telefonski klic na tržaško škofijo, kdo so tile. Ne? Evo tako. Zato vprašanje, ki ga postavljam, najprej morda na zadano vprašanje gostov na moji desni, kaj se je v zadnjih 20, 25, 30 letih se je kaj spremenilo v odnosu do zamejstva? Na boljše, na slabše je ta anekdota, ki sem jo povedal, zgolj slučajna, naključna ali pa morda na nekaj kaže. Gospod Dular, morda. Za vprašanje. Ja. Hvala za povabilo. Lep pozdrav sem. Jaz bi rekel, da je zadeva vendarle ne slučajno, ampak odvisno od res posamezne osebnosti. Včasih tudi na visokem položaju, včasih pa čisto navadnih ljudi, bi človek rekel. Ali se je v teh 25 letih kaj generalno spremenilo na boljše ali na slabše, tudi tukaj bi se bal kakšnih velikih posplošitev delati. Vsekakor lahko rečem, da institucionalno se ni poslabšalo, kvečemu poboljšalo. Organizacije, ministrstvo, minister in tako naprej, vse to lepo funkcionira.
Odprto postaje vprašanje, kot sem rekel, posameznikov in to ne samo na visoki ravni, ampak bolj boleče je na nizki, na vsakdani ravni, tako rekoč navadni prebivalci Republike Slovenije, so včasih nerodni ali pa nepoučeni in brez takih stikov z navadnimi zamejskimi Slovenci, ki bi jih danes v današnjih prometnih, političnih, tehničnih in drugih razmerah lahko imeli. Od elektronske pošte do vsega mogočega, Facebook, Twitter in tako naprej, od tehničnih plati, to bi lahko kar žuborilo, bom rekel, ne glede na mejo, vendar ravno pri meji se lahko stvar zatakne. Čeprav pravimo, meja ni več, meje so in to ne samo v naših glavah, v naših možganah, ampak pogledajte, kaj se je zgodilo pred enim letom, ko je Schengen se zamajal, tako rekoč. In nasproti koroškim Slovencem smo bili že žično omejeni deloma. Malo je manjkalo, pa bi bili tudi nasproti vam. Tako da ta odprtost meja je, bom rekel, ta hip, in ne vem kako bo v prihodnje, še zelo negotova reč, ampak kakor pa so razmere zdaj ali pa bile v preteklih 10-20 letih, je pa bilo res marsikaj zamujenega ali bi marsikaj manj razvitega, manj živahnega, kakor bi lahko bilo. Tako v interesu Republike Slovenije kot Republike Slovenije, kakor še bolj bom rekel, tudi v interesu zamejskih Slovencev, ki vem, da kar bom rekel, hlepijo po teh stikih in imajo večkrat tak grenkoben občutek, da na drugi strani pa ni pravega občutka, pravega posluha, da je Slovenija bolj mačeha kot mama, bom rekel. Bi morda vi še kaj dodali, morda na to temo, ki je omenil profesor Dular, teh medosebnih stikov čez mejo, kako vi to doživljate? Dobar večer. Mislim, da je zares predvsem ta povezanost odvisna od vsakega od nas, ker vemo, da naslanjanje na neke strukture, organizacije in izgovarjanje na druge pač ne pripelje daleč. Zavedati se moramo svoje odgovornosti in mislim, da bi vsak moral to mejo, ki je Slovenija, ne nekako koška, premakniti še malo navzgor, pa malo sem, pa malo dol, pa malo sem. In to je treba storiti v glavah predvsem. In lahko tudi Schengen pade, ampak naše glave morajo ostati odprte na vse strani, kjer so naši ljudje. Ena pesem doktorja Marka Kremžarja iz Argentine pravi, kjer rod je moj, kjer sin je tvoj, tam si Slovenija. In prav v tem duhu bi vsak, recimo, podjetnik, ko posluje ne samo znotraj svoje države, bi moral vedeti, da je v bistvu enaka Slovenija tudi za Karavankami, pa na tej strani Gorice, pa na Tržaškem in tako naprej. Pri vsem, kar delamo, jaz kot novinarka, ko sprašujem ljudi za nek komentar nečesa, mi imamo tudi strokovnjake v zamejstvu ali pa v izseljenstvu. In mislim, da je vsak, karkoli že pač počne, bi moral to svoje področje delovanja preprosto razširiti čez državne meje. In v tem se mi zdi tisti glavni premik, ker kot posledica tega bo avtomatično prišlo sodelovanje med podjetji, kulturnimi društvi, na kakršnem koli področju. Tako da mislim, da res bi moral predvsem dobro starši voziti svoje otroke na izletu za mestvo in izseljencem slovenskim, potem pa predvsem šola, da bi šola tudi vključila to nekako v svoj program ali pa v sklop svojih ekskurzij. No, pa še eno vprašanje tako malo, tako za začetek, pa za sogovornike na moji levi.
Verjetno se vse tisti, ki živimo v, na primorskem zamejstvu, se spominjamo, pred približno 6 meseci je bila ena javna afera zaradi nekih nadpoprečno dragih dobav, menda prav v kliničnem centru v Ljubljani, v katero afero smo bili vpleteni, menda tudi neki zamejci. In takrat je neka gospa, ki menda je bila vodja parlamentarne komisije, se ne spomnim, kdo je to bil, ampak mislim, da je med drugim izustila tudi en tak stave, nekaj take, ah, ti zamejci, sej se samo pritožujejo, to so sami ni večni nergači. In vprašanje moje je to, morda ni malo res, da smo malo nagnjeni k temu nekakšnemu viktimizmu, stalno neki prosimo, prosjačimo, dejte nam, nikoli zadovoljni, ali je to samo, ni neke resnice morda tudi v tem? Torej, neke resnice nedvomno je, ker tudi nam je všeč pač izkoristiti priložnosti, če se jih dajo. In zato je tudi logično, da ko imamo kako pobudo, ki jo ne uspemo speljati na naši strani na samostojen način, prosimo za podporo, pomoč in tako naprej. Mislim, da v primeru tiste afere je bilo malo drugače, ker tam je res tista predsednica zgrešila. Ali poslanka, kar pač je bila. Kolikor tam se je profitirala, če se ne motim, ekonomska družba, ki ne prosjači za podporo kulturnim društvom, ali športu, ali šolam, izletom in tako dalje. Ne? Je bilo na skladišče, ne, je bilo skladišče, ampak hočem to reči. Mi smo se tukaj v tem našem italijanskem zamejstvu, kot morda tudi še kje drugje, v preteklosti navadili na to, da je teklo vse po olju. Prejšnja jugoslovanska struktura je bila v podporo. Ti ni bilo treba si preveč belit možganov, ker itak je teklo, je posel teku in s tistimi posli si tudi zdrževal določeno strukturo kulture, športa in tako naprej. Ko je to usahljeno, ker se je tudi svet spremenil z padcem Berlinskega zidu, določene politične in ekonomske rente so se zaključile, bi morali postaviti verjetno en nov načrt odnosov in ekonomskih in drugačnih. Bojim se, da do tega načrta ni nikoli prišlo, da bi prišli res med to večkrat in prevečkrat razcepljeno našo zamejsko skupnostjo in tisto, kar je matična država, ker ekonomski posli mora teči po eni poti, kulturni in drugačni stiki mora teči po drugi poti. Eno z drugim se mora ponavadi uplajati in podpirati, in tukaj mora biti zatem en globalni načrt, ki žal v tem trenutku ga ni. Zato izpademo potem kot tisti, ki prosjačimo. To vremen. Morda bi še Petra vprašal, če bi k temu kaj dodal, kako se morda ti si se kdaj doživljal kot zamejc, ne? Si se kdaj doživljal kot, ko bi rekel, kot nekdo, ki mora matico nekaj prositi, ali ne živiš s tem občutkom? Ne, lih s tem občutkom ne. Dejansko, tako, če malo grem bolj v tako mladostniško angažiranost, v skautske aktivnosti, smo vedno bili mi, vse v zdaj teh zadnjih letih, v zamejstvu tisti, ki so nekako vseeno bili deležni pomoči in znanja in koriščenja znanja iz Ljubljane. Vsem ostalem pa tudi ne, nimam nikoli tega občutka, da bi mi neki prosjačili sploh ne, ali da bi mi zahtevali sploh ne, daleč od tega. Zdaj ne vem, morda jaz spadam v take sfere, kroge oseb in družbe, kjer se znanje nekako pretaka na zelo podobnih ravneh, vsaj kar se tiče znanosti, dela je veliko dela. Tako da nimam nikoli tega občutka, je zelo, se pogovori teče vedno zelo na enaki ravni.
Je pa res to, da je, če se morda na tisto prvo vprašanje povrnem, no, so neznanja in predsodki na eni na drugi strani, seveda mi iz Gorice, iz Trce, iz zamejstva poznamo malo, vsaj mlade generacije, vsaj do odhoda morda potem, ko marsikdo odide študirati v Ljubljano, ampak vsaj do tiste faze poznamo malo, kako se odvija življenje v Sloveniji, zelo malo poznamo politiko slovensko, gospodarstvo toliko manj, v mlad, tako do nekih let mature, bom rekel. Istočasno pa tudi normalno, tako, če se ne govori ravno o političnih krogih ali o kulturnih ali o novinarskih med navadnimi ljudmi, kot so ljudje recimo tudi v bolnici, do zaposlenih, do pacientov, je tudi ogromno neznanja o nas, v smislu večina sploh ne ve, da je kdo, ki govori slovensko čez mejo, potem se gre vedno v Sistijano na morje, v Udine. In to vseeno je malo moteče, no, tako, kot je verjetno neko neznanje moteče, tako. Dejansko je res, da včasih nas preseneti, ne, ko gre kakšna skupina iz zamejstva v Slovenijo, da te ogovorijo, razumete slovensko, ne, to se dejansko dogaja. Ampak zdaj to, kar bi vprašal, zdaj bi bilo vprašanje namenjeno vsem, zdaj, se boste vključili, kdor bo želel, ne. Zdaj, eno je to, da znova in znova se to dogaja, ne, razumete slovensko, torej in prideš do nekega neznanja. Po drugi strani, vprašanje je, koliko smo tudi mi sami zamejci krivi, da je tako, če pomislimo na naš odnos do jezika, slovenščina, ki jo govorimo v našem prostoru, res postaja taka, da ni čudno, da nas bojo potem vpraševali, če razumemo slovensko, ne. Ali pa tudi, če nismo morda tudi sami krivi s tem, da si sami nižamo standarde, ne vem, recimo mi pride na misel razna šolska tekmovanja, ne, recimo za Cankarjevo priznanje. Zdaj, ne vem, če je še tako, dajte me popraviti, ampak nekoč smo imeli zamejci nekoliko niže standarde, ne, za dobiti zlato priznanje, je bilo dovolj, da si znal malo manj, kakor če si bil Ljubljančan ali tako naprej. Zdaj, nismo morda tudi sami krivi, da se sami sebe nekako potiskamo navzdol? Ja, eno so objektivna dejstva, drugo so pa subjektivni občutki, samo občutki o sebi. Mi iz Ljubljane težko presojamo, kako se vi v sebi počutite ob takih srečanjih, ob takih primerjavah. Narobe bi bilo, če bi vam iz Ljubljane diktirali, ali oni sugerirali, da znižajte kriterije za to. Če pa pobuda pride iz vašega lastnega občutka, je pa to težko potem zavračati, čeprav res pa ni spodbudno. Jaz, če bil na tisti hip, bom rekel, v Ljubljani, ko bi iz Trsta prišel do mene tak predlog, jaz bi ga zavrnil. Mogoče ga pa nekateri drugi z drugačno utemeljitvijo, z nekim razumevanjem, jaz se je res hudo tam dol, se so revčki, pardon. Pa s tem razumevanjem skuša pomagati, ampak veste, pomagati, Ne vem, če je dobra primerjava, delfini med seboj, menda ranjenemu skušajo pomagati in mu s tem škodujejo, ker ga ne spodbujejo, da bi dihal, da bi plaval in tako naprej in potem utone. Tako da to je res težko presojati od primera do primera, od položaja do položaja, koliko so tiste razmere, o katerih se pogovarjamo, res kritične, res tako rekoč brezupne, koliko pa so take, da je treba res spodbujati in tako rekoč siliti, da pokaže vse od sebe, vse, kar v resnici tudi zmore. To se pokaže. Tudi v težaških razmerah sem že sam naletel, ne enkrat, odlično govorico slovensko, kultivirano in vse drugo,
In to ne bi smelo biti nekaj čudežnega. Še kdo kaj doda k temu? Potem bi prišli k naslednjemu vprašanju. Vprašanje pa je, ali se vam zdi, da matična domovina stoji dovolj načelno ob strani svojim manjšinam v boju za njihove jezikovne in druge pravice. Vsi vemo, da matica podpira manjšine z določenimi denarnimi podporami, ampak ne bi zdaj tega pogovora načenjal. Bolj gre za to, za to moralno in politično podporo v tem prizadevanju za dosego jezikovnih in drugih pravic, ki pač neki manjšini v razviti državi pripadajo. Tukaj bi prosil morda da bi se malo vsi odzvali na to vprašanje, na kakšni točki smo. Morda zgrešim, ampak po mojem to je najbolj kritična točka. Pravzaprav, če se pride do teh zapletov, o katerih govori, skušamo danes večer razglabljati in razmišljati, je prav tudi zaradi tega. Prevečkrat imamo še ta star ideološki pristop do manjšine, ne pa državniški narodnostni pristop. Pripadniki Slovencev, ki živijo na drugi strani državne meje, spadajo pa v isti narod, v isto kulturo, v isto zgodovino. Te ljudi ne moremo obravnavati po taki ali drugačni barvi, ki je trenutno na oblasti. Recimo, če gledam iz italijanskega vidika, Italijani do svojih Italijanov v Istriji ne bodo nikoli imeli takega pristopa. Ne bo na vladi Prodi, Berlusconi, Renzi, kdorkoli, pristop do italijanske manjšine v Istriji bo vedno enak in bo gledal na to, da se okrepi narodna zavest, šolstvo, kultura, italijanski jezik in vse, kar je pač spada v to, v ta sklop. Žal na tej strani, mislim, v odnosu med našo skupnostjo in Slovenijo, prevečkrat kiksnemo prav recimo pri tem. Ne? Gledamo, kdo je trenutno prijatelj ali neprijatelj in potem se potem obnašamo. Torej, zmanjka tisti državniški odnos, ki ni nacionalizem, ker nacionalizem so tisti norci, ki se v tem po Ljubljani pretepajo, s nacističnimi pozdravi. To je čisto navaden odnos do lastnega naroda, do lastne kulture, do lastne zavesti. In je logično, da potem v manjšini, ki je itak izpostavljena večinskemu jeziku, večinskemu narodu, večinskemu okolju, peša tudi narodna zavest. Prebiram recimo včasih odlomke iz, res boste rekli, morda je bilo napihnjeno, ampak imam občutek, da se je kljub veliki razliki med Primorci in Krajnci pod Avstro-Ogrskim cesarstvom več znalo o Slovencih, ki tle živijo, kot danes. Zaradi svojega poklica dobivam recimo klice ljudi, ki pridijo iz Slovenije, imajo težavo, morajo reči kot spravnikom v Italiji, dobi moje ime na spletu, vidi, da piše strešico, priimek, da obladam slovenščino in tako naprej vse, mi piše po mailu v eni razbiti italijanščini, če v naši pisarni se govori slovensko. Torej, ne razumem, kako je mogoče, da priješ do takih rezultatov, ne? Ker to pomeni, da v šoli ti niso nič povedali o tem, da v zgodovini ti niso nič povedali o tem, da so ostali še vedno pri tistih dobrih gospodarskih odnosih, ki rešujo tudi narodnostni problem, kar ni res, toliko bolj ob mednarodni in svetovni krizi v gospodarstvu, in se zmanjka na tistih, ko smo pripravili, človeških odnosih, na tistem kulturnem znanju, osnovnem znanju, prav v takem čisto navaden ljudskem, zavest, da tudi tam čez hrib so drugi ljudje, ki so tvoji, so tvoji sonarodnjaki. Jaz mislim, da tukaj je premalo bilo napravljeno.
od vsega začetka, odkar je bila samostojna Slovenija, se spomnim, sem osebno se pogovarjal s raznimi od predsednikov vlade do ministrov in skušal prepričati, naj se ustanovi, rekel, niti nujno eno ministrstvo, en urad pri predsedstvu vlade, ki bo imel stike z zamejstvo in bo skušal filtrirati vse, kar je za državo pomembnega in delikatnega in važnega za to. Ne glede, kdo ti to poroča in pove. Če ti vidiš, da je iz državnega vidika je to važno, moraš to sprejeti in narediti. Včasih, po redkih primerih, mi je to vsaj, kar se mojega izkušnje tiče, uspelo, ampak v redkih primerih, da bi ena taka struktura tako nepristransko ocenjevala, ne. Zadnji dogodek, ki sem ga pač doživel na lastni koži, ko se je šlo skozi z reformo krajevnih uprav in se začelo ukinjati avtonomijo občin, vključno tudi slovenskih zamejskih občin, vsi funkcionari, vladni funkcionari, ki so sedeli na konzulatu, so bili vsi na strani tisti, ki smo zagovarjali, da je to škodljivo. Potem je prevladal ne državniški odnos, ampak ideološki odnos. Če se manjšina krega med sabo, naj si oni rešijo problem, mi bomo na vratih. Se ne bomo vtikali v probleme manjšine. Ma niso problemi manjšine, so problemi Slovencev, torej tudi Slovenije. In če se jih moraš vtikati zato, da zaščitiš interese tudi tvojega naroda in tvoje države, se moraš vtikati. Ni to problem zamejstva. Evo, to pogrešam in moram reči po pravici, da v 25 letih sem prevečkrat to pogrešal. Ja, rad bi ponovil in poudaril ravno to končno poanto. In to ne samo v tej smeri nasproti Primorski, ampak nasproti celotnemu slovenskemu zamejstvu. Veliko 20 let, 25 let od samostojnosti Slovenije se je postavilo vprašanje, kdaj bo in ali bo Slovenija notificirala avstrijsko državno pogodbo kot naslednica Jugoslavije, ki je bila sopodpisnica oziroma pristopnica. In ves čas so z raznimi takimi drugačnimi izgovori nekako to odlagali. Ravno v preteklem letu, ko je pa zadeva bila zaradi obletnice nekako potencirana, poudarjena tudi strani civilne družbe, se je zataknilo ravno na tem. Slovenska politika se ni odločila v sebi, ampak se je ozrla, kaj koroški Slovenci in njihove organizacije pravijo o tem. In vemo, kaj pravijo. Eni pravijo ja, odvetnik Vuk in tako naprej odločno, notificirajte čim prej, Marjan Šturm ne. In potem seveda Slovenija ima krasno priložnost, da si spet umije roke, da ne bi škodovala komu, pravzaprav škodovala s tako potezo. Tu nasproti Primorske pa je, poznam ta problem. In res je bilo prav smešno pravzaprav videti, kako je potem na visoki ravni v bistvu predsednica deželna vaša bila skoraj odlikovana, ja, menda. Ne vem, če se je to časovno čisto ujemalo, ne, ravno takrat, ko je šlo za odločenje o tej stvari, ki je bila absurdna vsakemu človeku, jasna, pa potem država Slovenija tukaj ni zmogla nekega samostojnega zrelega premisleka v nacionalnem smislu nacionalnega interesa. Večkrat zaradi take miselnosti imam občutek, da tudi je nekako hrom ali pa od začetka ohromel ta organ, kako se mu reče, slomak ali kak, no, ta koordinacija manjšinskih organizacij vseh treh ali štirih zamejskih skupnosti, ker se znotraj seveda, kar je normalno, politično tako ali drugačne ujemate vsi, in potem je pa Sloveniji to izgovor, da stvari pusti, da tečijo, kakor tečijo. Da nas zadujejo, pravzaprav. Mislim, da je pri vsaki stvari, ko deluješ navzven,
moraš najprej biti sam v sebi trden, da lahko zagovarjaš tisto svoje stališče. Pa ne, da drugih ne bi sprejemal, ampak vemo, moramo najprej vedeti, odkot prihajamo, da vemo, kam hočemo iti. In enako pri naši državi. Slovenija v vsem tem času svoje samostojnosti nekako se ni opredelila, kaj sploh je in kdo sploh je, kdo smo Slovenci in kakšna je naša zgodovina, odkot prihajamo in kam hočemo iti. To pomeni, da nimamo, da se gospodarska politika zamenja z vsako vlado, če se zamenja, ampak ne samo gospodarska, to bi še bilo nekako logično in sprejemljivo, da je se enkrat socialisti, enkrat bolj krščanska demokracija ali kaj podobnega. Zamenja se tudi zunanja politika. Mi ne samo, da ne vemo, kaj bi z zamejci in izseljenci, ne vemo niti, kaj bi v odnosu do Hrvaške v arbitraži. In zakaj bi torej, če ne vemo niti, če ne znamo braniti niti svojega ozemlja, teritorija, države, kako bomo branili še nekaj, kar je že zgodovinsko ostalo zunaj. Je tragično, ampak deluje po istem principu kot vsa ta področja. Če vprašate naše diplomate, iz matice nimajo navodil, kako delovati v korist svoje države in se vsak znajde po svoje. Tako da mislim, da je utopično pričakovati, da bo matica se borila za pravice manjšine v Italiji, na Mađarskem, v Avstriji, na Hrvaškem. Ker niti sama ne ve, kaj bi z njimi. Ne ve, mislim, še svetlobna leta daleč od tega smo, da bi jih poimenovala kot obogatitev, kot del naroda, kot nekaj brez česa ne gre. Tako da mislim, da moramo najprej mi v matici razčistiti, kdo smo in kaj hočemo in nam bo potem samo umevno, da je vsak, ki deluje zunaj države, enako Slovenc, ki ga moramo, ki je del nas, ki je preprosto del nas, ne nekje zunani privesek, ampak del nas. Ampak če sami ne znamo opredeliti in ostajamo v letu 45, ko so nam tiste delitve mnogo pomembnejše kot skupno delovanje in lastna identiteta, bomo še nekaj časa tam ostali. Ja, hvala za enkrat. Jaz imam še nekaj vprašanj, predno se razširi pogovor na publiko. Tudi, ker je še, zdaj, ravno kar je Urška omenila, da ostajamo pri diskusijah iz leta 1945. No, bi se dotaknil tudi tega področja. Namreč v Sloveniji je gotovo po demokratizaciji in po osamosvojitvi, kar je seveda tudi prav, se je, je ena pomembna diskusija o tem, kaj se je pravzaprav v Sloveniji dogajalo med drugo svetovno vojno in po njej. Ampak vprašanje je tole, ne, je vezano prav na zamejstvo. Vprašanje pa je tole. Včasih imamo v zamejstvu, ampak tudi tisti, ki smo kritični do določenih dogodkov iz preteklosti, vtis, kakor da se pri teh diskusijah včasih pozablja, da utegnejo imeti nekateri poudarki tudi neke posledice na manjšino. V smislu, da jo lahko na eni strani lahko Italija, na drugi lahko Avstrija, tudi zlorabi, ne, recimo mislim na vprašanje tako imenovanih FOIP in pobojev in tako naprej. No, včasih ima človek vtis, kakor da se to spregleda oziroma se pozabi na te morebitne posledice. Po drugi strani, in zdaj tudi tukaj bi obračam tudi vprašanje na komisijo, po drugi strani zdaj tudi, je pa tudi res, da ima tudi človek vtis, da pa po drugi strani v zamejstvu ostajamo, kar se zgodovine tiče, nekako da tako rečem, kakor da smo prišli iz gozda pred včerajšnjem, ne, torej da ostajamo vezani na neke zelo črno-bele in neke izkristalizirane pozicije, in iz katerih se ne premaknemo ne levo, ne desno.
Evo, vprašanje postavljam vsem, kdo želi odgovoriti. Preširoko? Ne, se rekel, blajširoko. Mislim, da se je predvsem nanašalo na zamejstvo, tako da ni težko malo to komentirati. Ne, tudi na... Ja, če smem, ja. Bojim se, da se to vrstne, kako bi rekel, nerodnosti v izjavah javnih ali v interpretacijah posameznih dogodkov in tako naprej, včasih dogajajo res iz nerodnosti in iz nevednosti, včasih pa se seveda tudi zlorabljajo v čist... ideoloških in strankarskih medsebojnih konfliktih. Ko pač nekdo nekaj izjavi o tistem dogajanju in obtoži nasprotno stran znotraj Slovenije, da je tisto zagrešila, se ja pozablja, da s tem pravzaprav opravičuje tistega, ki je bil, bom rekel, temeljni ali pa začetni krivec tragedije med vojno. Kdo je bil okupator in kaj je s tem naredil pač škodo in priložnost za vse naslednje potem škodljive posledice. Tako potem pač očitki levih desnim, desni levim in tako naprej. V obeh primerih, v obeh smerih se pa potem zgodi, da tisti, ki ima dobiček od tega, če tako rečemo, je pa oni, ki je resnični je krivec. Moritve velike. No, vse moram priznati, da če je morda pred kakšnim desetletjem je bila ta tema, ne vem, v volivnih kampanjah tukaj v Trstu zelo živa, ne. Peter, se mi zdi, da zadnje leta je to, ta tema ni več tako aktualna, tako da ne, pak, je to mislim, nekako. Da z tega vidika, vsaj osebno se smatram za Primorca in torej skušam peljati naprej staro primorsko tradicijo, kjer tudi župniki so bili na strani osvobodilne fronte, tako rekoč. Ker smo razumeli Primorci, potlačeni od fašizma 25 let, smo razumeli, da samo z enim takim uporom se boš rešil tega jarma in da drugega izhodišča ni. Ne politično, ne zgodovinsko, ne socialno, ne človeško. Po drugi strani, filozof, ki si je izmislil stavek, da samo resnica te bo osvobodila, je imel še kako prav, ker resnica je samo ena. In to je zgodovinska resnica, ki temelji na podatkih, na dejstvih. In mislim, da vsak normalen človek, ko obravnava zgodovino zadnjega oziroma prejšnjega stoletja, bo povedal, da Osvobodilna fronta je bila samo v bistvu sredstvo, s katerim je partija si prevzela oblast s komunistično revolucijo. Ne razumem, ki je problem, da bi si, kot pravi Rafko Dolhar, natočili čistega vina in bi pač povedali bob, to so dejstva, jih vsi poznamo, nima smisla, da se skrivamo za enim prstom. Če se je nekaj zgodilo leta 90, pomeni, da en ciklus se je zaključil, pomeni, da prej tisti je bil različen ciklus. In kot po drugi strani je tudi dejstvo, da ne moreš pač zagovarjati katerokoli tezo, ker nekatere so tudi iz zgodovinska vidika neutemeljene, oziroma neubranljive. Da so potem bili pokoli, poboji, da so se dogajale pač nečloveške stvari in tako dalje, tudi tam Italijani tega ne ločijo, ko gre za udar po nas. Ampak pošteno je, da se loči, zato tudi ni bila nikoli objavljena, objavljen tisti dokument, ki so ga medvladna zgodovinska, mislim, komisija zgodovinarjev, italijansko-slovenska mešana komisija, sestavila o zgodovini naših krajev v prejšnjem stoletju. Italija tistega ni nikoli objavila. Nikjer. Zakaj? Ker bi prišla da resnica. Ta Italija pravzaprav je pometla pod preprogo z vsemi fašističnimi zločinci, tisti, ki bi morali končati pred mednarodno sodišče za
zločine proti človeštvu in so vsi umrli na lastni posteli z državno penzijo v republiški državi. Tudi seveda tudi z kolajnami, če bilo treba. Zato ne razumem, kaj je tako težkega, da bi s to resnico enkrat se prišli na dan tudi v Sloveniji. Jaz ne vem, če mlajši rod morda je že naveličen vsega tega in zato sploh se s tem ne ukvarja, ali pa gre v kakšne ekstreme, ampak da bi res nekdo pogumno z dveh taborov, ker ni dovolj, da gremo samo popatrati, poblagosloviti eno grobišče. Ne? To moraš tudi razčistiti zgodovinsko in povedati črno na belem, kaj se je dogajalo. Na eni, na drugi strani, kaj je bilo, kaj ni bilo, katere so le posledice okupacije, katere so le posledice odpora in tako naprej. In kako se je zlorabilo eno ali drugo ali tretje. To so dejstva, se ne bomo skrivali, da so bile določene poboji že od leta 40 dalje, je tudi že znano. Tudi v Italiji so bili, še po vojni. Tudi v Italiji so bile fojbe v najbolj komunističnih deželah Italije. Nihče ni o tem v Italiji niti zinu. V Sloveniji je 25 let, se ne znamo prerekati samo kot tam. Ne? Jaz ne razumem, zakaj je to še vedno aktualno in da nihče ne zagrabi in pride s strokovno resnico na dan, ki mislim, da ne bo škodila nobenemu, oziroma bo škodila tizmu, ki živi na tem, ampak si dela eno politično zalogo, ki mu ne bi smela pripadati. Ne? Prosim. Vse to enako se čuti tudi, seveda, ja, kot je bilo rečeno v Sloveniji in tudi mlajša generacija, tudi mi čutimo to. Ampak se mi zdi, da so v Sloveniji dejansko so ta omrežja iz tistega časa enako razdeljena in enako uničujoča, aktivna še danes. Ampak ko jih gledam z mojega vidika in z vidika nekih načel rasti, vemo, katera načela, katere vrednote vodijo v rast in katere zatrejo človeka. In z tega vidika se mi zdi, da so ti ljudje ostali v pradavnini. In lahko ostajajo na oblasti, ker imajo denar, ker ga bojo še potomci podedovali verjetno, imajo oblast, ampak so ostali v zgodovini. In oni bojo prešli že sami zaradi sebe. Tako kot se je zrušil nacizem in se je, dobro, nacizem so porazili, ampak kot se je zrušil komunizem in se ruši socializem posod po svetu, tako se bo zrušilo tudi to samo vase, ker ne vzdrži. Lahko traja še nekaj let, morda še nekaj kakšno generacijo se bo še vleklo, ampak vidi se, katera načela in vrednote vodijo v rast in katera v pogubo. In to se bo zrušilo samo vase. Tako da jaz mislim, vsekakor bo morala, jaz to zdaj govorim iz enega, ako ne rečem, položaja posameznika. Na nacionalni oziroma neki institucionalni ravni pa gotovo bo morala zgodovina narediti svojo oziroma zgodovinari. Danes je še eden doktoriral, tako da takih, ki vemo, da raziskujejo prave stvari, bodo morali povedati svoje in s časom mislim, da bo tudi pač resnica prihaja na plan. Tako da resnice ne moreš zakopati niti za ne vem kolikimi pregradami iz Barbarinega rova. Tako da z vidika enega mlajšega človeka, ki ima že res po domače rečeno poln kufer teh delitev navznotar in s tem škodovanja samemu sebi, s tem se ne da več živeti, ampak mislim, da mi že nekako znamo delovati na kakšni drugi osnovi morda in bo to nekak čas očistil in tudi nekak resnica bo sama, kolikor je ne bomo mi znali izkopati, bo prišla na plan. Hvala. Preden odpremo diskusijo, bi
bi za konec vprašal še in morda bi začel pri Petru. Ti se voziš vsak dan z Kontovela, skoraj vsak dan v Ljubljano, ne, v službo. Je pojem zamejstva zate še aktualen in zate? Misliš, da je zamejstvo pojem, ki ga moramo preseči, ali ohranjaš še eno svojo logiko? No, hvala, da mi ni bilo treba odgovoriti na prejšnje vprašanje. Ne vem. Ja, po mojem meja seveda ne stoji več, ampak razlike so. Jaz jih občutim, vsi jih občutijo v Ljubljani, čutijo, da med kolegi je eden, ki govori malo drugače, ki morda ima malo različne navade in jaz vem, da oni imajo malo različne navade, ampak so zelo pač čisto malenkostne stvari, nič moteče, kvečemu take razlike, ki bogatijo. Tako da verjetno meja je, verjetno bo, tako bi rekel, da meja je še, evo, tako lahko po mojem, da je bila, da je še, ampak da po mojem resnično je vedno manj in je bo vedno manj. Ma ne zato, ker ne bo meje med Italijo in Slovenijo, zato, ker v svetu, med ljudmi, ki približno razmišljajo po istih načinih družbene rasti in razvoja in miselnosti, se vedno bolj poenotijo te ideje, te strategije. Tako da po mojem meje dejansko ne bo več. Čez, tudi, kdo ve kdaj, ampak je ne bo več. Je vedno manj, ne bo tako. Tudi zato, ker med mladimi, ne, in to je problem, ki presega zamejstvo in Slovenijo, ki je vedno, vedno več odhaja v svet. Ne? Ne samo iz Slovenije, tudi iz zamejstva. Se vsak drugi mlad človek, ki ga poznam, eden dela na Nizozemskem, eden v Angliji, tretji v Španiji in tako dalje. Tako da verjetno bomo morali... Ja povedi. Ne, se je, pardon. Prej, ko ste samo eno misel, sem hotel dodati na prejšnje vprašanje, ki bi sem se ga z veseljem izognil, ampak samo ena misel mi je prišla na dan. No, jaz izhajam tukaj v Trstu Gorici iz enega okolja, ki je precej razdeljeno zgodovinsko in sem čutim to kot eno precej breme, no, tako v smislu odnosu, nekako si izrastil približno deljeno. In kako jaz vzame v Ljubljani, jaz nimam pojma, kdo je na eni, kdo je na drugi strani. To so ni kolegi, pacijenti so vsi isti in res je krasen občutek, da ti imaš spredaj eno osebo. In tisto osebo sodiš, če je neumna ali ni neumna, ali če je inteligentna ali zelo inteligentna in nič ne veš o tem, če je kam spada, kako bi se opredelila to osebe. In ok, boste rekli zgodovinsko, politično, to morda ni korektno razmišljanje, ampak na koncu vidiš, da pred sabo imaš enega človeka, no, eno osebo, eno katerokoli osebo, ki ima eno svojo življenjsko zgodbo in jo bo še razvijala in ta je po mojem, mora biti cilj teh družen čez mejo in sodelovanj. Seveda potem pa ima politika svoje pravila, to pa jaz nisem še v tem. Hvala, Peter. Kaj še drugi mislite na to? Ja. Kot jezikoslovec si ne morem kaj, da ne bi izrabil skušnjajo, bomo rekel, o besedi zamejstvo in zamejec in tako naprej. Ne vem, če še danes, ampak pred kakšnimi desetimi leti se je parkrat vnela kar ostra polemika zoper besedo za mejec, češ da je žaljiva ali ne vem kaj je manj vrednost, ne občutka ali kaj takega. Z jezikoslovnega stališča je to čisto korektna, lepa slovenska beseda, ki pove natančno tisto, na kar mislimo. Pač nekaj, kar je za mejo. Zdaj, ali je ta meja visoka ali nizka ali ostra ali ne, ali bo kmalu sploh izginila, to je drugo vprašanje. Pak to, kar je za mejo, je za mejstvo. Brez slabšalnosti,
To so tako kot prostorska, zemljepisna, geografska dejstva. Če pa pač ljudje tam za mejo pač živijo tako ali drugače, boljše ali slabše, to pa ni kriva beseda, to ni krivo poimenovanje, to, ampak čisto neke druge razmere. Zato bi torej, kolikor ni ta polemika že ugasnila samo od sebe, jaz zelo apeliral, da jo opustimo, kolikor se le da. Tako pač je. Jaz bi sam še v bistvu, se mi zdi, si tudi v znotraj Slovenije se delimo na Primorce in Štajerce in Dolence in Gorence. Jaz nikoli ne bom Ljubljančanka, čeprav živim že zdaj 15 let v Ljubljani. Ampak pač, če sem Primorka, so pol še Zamejci in so, ne vem, še Prekmurci in so Dolenci. Smo te razlike, kot je že prej Peter lepo povedal, reči Bobu Bob, ampak in vedeti, da ta Bob od Boba se razlikuje in da se med seboj bogatimo in tudi Primorci v Ljubljani smo zaželeni, no, in mislim, da enako bi morali biti Zamejci, ker tudi, ne vem, recimo, Koroški Slovenc je Koroški Slovenc in ni Slovenc, ampak je Koroški Slovenc. In v tem smislu mislim, da je fajn, da vsakmo, pač, da ima vsak eno ime, s katerim ga lahko opišemo in točno vemo, kam se spada. Ampak hkrati pač smo veseli teh razlik. Ključno pa je, da smo povezani v enoten nacionalni prostor. Bi se samo navezal na kratko na to, kar je zdaj Urška povedala, Koroški Slovenci. Mi tega vzdevka nimamo. Mi smo Italijani. Ko pridemo v Slovenijo, marsikje, kjer ni pač, kjer že bolj, da niso osveščeni, mi smo Italijani. In pomeni, da na tej strani to zamejstvo, mislim, da res ni že noben žaljiv izraz to, to zamejstvo je, se še trdno drži. Če pomislimo, da je v Sloveniji iz Trsta se izselilo več Italijanov kot Slovencev v zadnjih letih, morda zato, ker je zemlja na Tržaškem slovenska, torej očutimo kot našo, zato se ne bomo izselili. Italijan ima stanovanje v mestu, to ni gospodar zemlje, zato se hitro izseli. Ampak pomeni, da je za njih padla meja verjetno prej kot za nas v glavi. In zadnja stvar še to, na naši trgovski šoli imamo vsako leto, že dolgo let, prakso v podjetjih za tiste, ki bodo obiskovali peti razred, prva dva tedna v šolskem letu opravijo prakso v enem slovenskem podjetju. Ali v Sobrani, ali na Novi Gorici, ali Ljubljani, ali kjer pač je. In ko prihajajo potem iz Ljubljane in prašam, kako so se počutili in tako naprej, mi odgovarja tisto, kar mi odgovarjajo študentje, ki študirajo v Ljubljani na fakulteti. Pravi, veš, jaz na fakulteti ali pa v podjetju uspem vezati samo s Primorci, z drugimi. Mi je tako težko, da se ne razumemo med nami. In rekel, ampak ne iz jezikovnega vidika, prav po mentaliteti, ne? Ker Primorci smo mednarodni ljudje, ne? Naj bo na tej ali na drugi strani, več ali manj obvladaš sosedov jezik, več ali manj poznaš navade, šege, si bil tam toliko krat čez mejo, da več ali manj se znajdeš. Naj bo to Benečija, Goriška, Tržaška, ni razlike, ne? In, ampak pol, kada začneš govor s temi ljudmi, ja, so vsi prepričani, da njegova vas je središče sveta, da potem vsi problemi se končajo v njegovem podjetju in torej manjka, pravijo, ta širina. Torej je še malo tak provincialen čut, ne? In da se ne uspeš znebiti niti, ko imaš mednarodno trgovino, ko pa bi moral recimo nekje drugače že razmišljati na drugačni valovni dolžini. Zdaj, lahko je to posamezen primer, ne bom posploševal za božjo voljo, ampak res včasih mislim, da Slovenija ima to enkraten položaj na zemljevidu Evrope in
marsikdaj verjetno neka širina, odprtost, kar ne pomeni zapustiti lastno tradicijo, ampak pomeni se počuti doma malo povsod in vezati tudi z drugimi. Ne? Mislim, da to bilo treba verjetno malo vsi skupaj privzgojiti. Če ne bo iz omizja nihče nič dodal, bi potem povabil k sodelovanju tudi vse vas, ki ste tukaj. Kdo želi postaviti vprašanje, pripombo, dr. Dolhar? Kako naj osrednji Slovenec zve, kje jo zamestu, če prenos televizijskega dnevnika na slovenski nacionalki je v tisti uri, ko mislim, da velika večina Slovencev spi? Medtem, ko mi slovenskega vidimo, hvala Bogu, veli dostojni uri. Italijani iz koparskega tudi. Ampak osrednja Slovenija, če ve za slovenski televizijski program Modraj, ga gleda po noči in pol v eni uri. In to ni težko vprašanje, ne? To je problem preklopiti. Ja, to je britko res. To je britko res. Kadar jaz pred televizorjem zakinkam, pa se potem čez uro in pol ali dve uri zdramim, dnevnik iz Italije, krasno, ja, eno. Tako je to, ja. Ma to pridgamo že 30 let, ampak se jim ne pride do življa RTV v Ljubljani. 30 let od tega si jaz prvič postavil ta problem v Ljubljani. Se ne pride do življa, ker ni interesantno, ne? Se gleda samo v Ja, lahko rečem tudi jaz, da razumemo stvari, jih moramo poenostaviti. Slovenija je razdeljena na dva dela, približno enake. No, recimo, da Adam je za kakšen glas meni. In Slovenija ne bo nikoli nič. Dokor gre tako naprej. Ja, ker dokor bodo tudi naši primorski ljudje, ki so med fašizmom šli gor, bodo imeli 400 dinarjev, 400 evrov na mesec, jim vsi vedmo, kot penzijo in vsi vemo, kaj pomeni 400 evrov in da moreš živeti 400, 500, tako približno, da moreš tistimi živeti. Kako bo ta nona ali ta nono pravo njihovim vnukom, odkaj je prišel, ker ima druge skrbi, ima skrbi, da vsaki dan si napolkne mizo ali krožnik pjat. To je tista, fantje moje, dokor ne bojo venjali krat sta gor, ne bo nič. To je tisto, bobu, kot ste rekla vi, ne? To je bobu. Je ta druga polovica, ki je kakšen glas ven, se naupa, jo una polovica ukaže te druge polovice. In se naupa na noben način, ne z volitmi, ali nočejo, ali na morju, na venjarskej. Ampak tistih par glasov, da bi se svak prebrala. To niso ustani Slovenci. In zakaj to pa veste boljši kot vem jaz, ker in dokor bojo naša ženska vaša hodile v gospodinska pomočnica v trst, ne bo nič. Kar bojo naša hodile hor, tabot bo kaj v Sloveniji. Tabot bo privlačena Slovenija, če ne. Razumete? In zato došeč je treba pustiti tista banka tam na otokih in pustiti denar doma. Vse to. Hvala.
Ja, to je pa veliko vprašanje slovenske, tudi notranje in finančne in gospodarske in vsakršne politike. Vseh teh problemov, s katerimi se pač slovenska politika danes spopada, od tajkunstva do sodstva, zdravstva in tako naprej. In to je res, da sami vemo, ko se je Slovenija osamosvojila, je nekaj časa dobro šlo in bila ugledna, tudi za vas verjetno bolj atraktivna, kakor je pa danes, ko se je vse skupaj takole sesulo na precej nizko raven in se je zelo, zelo počasi, če sploh, spet postavila na noge. Gospa Badnjal, prosim. Irena Vadnjali iz Urada za Slovencev za mestno po svetu. Sem stara 50 let in do pred 4-5 let nazaj jaz nisem vedela, kako je velika vaša skupnost v Italiji. In zdaj si predstavljate, nisem vedela niti, da v Avstriji živijo Slovenci, da je na Mačarskem ena, sicer majhna, ampak so Slovenci in tako naprej. Vedela sem, kakšno je stanje v Bosni, v Črni Gori, v Srbiji, kaj je v našem zamejstvu, nisem vedela spoznala, tudi nisem izraza zamejstvo. V naših učnih načrtih se o vas nismo učili nič. In zdaj si predstavljate so to generacijo, nas je ogromno, ki o, zdaj bom tako govorila, bom, vas ne želim žaliti, ampak o vas ne vemo nič. Jaz se iz svojega osebnega, iz osebne želje trudim, da čim več zvem o vseh Slovencih, ki živijo v vseh zamejstvih, da izvem o Slovencih, ki živijo v Evropi in v svetu. Ampak, če ne bi imela v sebi te želje, mi tega nihče ne bi dal. In zato tudi tisto, ki je prej gospod močno govoril o tem odnosu matice do problemov v zamejstvu, do teh stvari, ki se vam dejansko dogajajo, ki dejansko ogrožajo vaš obstoj, če se vam krči ozemlje z odzemom nekih krajevnih pravic, pomeni, da je to zame osebno asimilacija. Zakaj matica tu ni močna? Smo imeli vsako leto, imamo vse slovensko srečanje Slovencev v državnem zboru. Cel dan v državnem zboru od 90 poslancev so bili trije. Eden tisti, ki je sklical zbor, predsednik komisije, in gospa Novakova, in smo končali. In ni bilo nobenega več. Zakaj ne? Zato, ker slovenske politike, za slovenske politike vi niste zanimivi. Za slovenske politike so zanimivi volivci v Sloveniji. Vi, 2, 3, 4 glasovi. Ja, ampak ni dovolj. Ni dovolj. Niste zanimivi. In zato je to stanje, to neznanje, nevedenje o vas, se postavljamo pred en tak zid, da nikakor ne moremo, že leta 2012 smo poskušali, to se jaz spomnim, gotovo je bilo to že poskusov več, da bi ta dnevnik Slovencev v Italiji spravili en termin, kjer bi ga lahko več ljudi videli. Tudi denar smo dali. Ne, se stvari ne spreminjajo, se ne premikajo. Tako da imamo tudi nekaj inštrumentov na državni ravni, tudi vzpostavljenih. Imamo pri vladi, imamo svet vlade za Slovence v zamejstvu in svet vlade za Slovence po svetu. To sta torej tudi dva organa, dve inštituciji, ki naj bi predsedniku vlade pomagala krojiti politiko, da bi zaščitila Slovence, ki ne živijo v matični domovini. Vendar se bojim, da ves čas ene in iste, da se nam vedno ene in ista stvar dogodi. Predstavniki pridejo na sejo sveta, predstavniki povedo, kaj je tisto, kar potrebujejo, kaj bi pričakovali, denar. Da bi se, ne, ni samo denar, so tudi stvari, ki se morajo rešiti na drugih ravneh. Vendar je
v tej politični situaciji v Sloveniji to ni top tema. No, predno, samo, prosim. Bi rad samo pripombo, jaz mislim, da smo iznesli gospa Vrnjalova tudi ve, večkrat misel, da bi Slovenija napravila to, kar je napravila tudi Italija, ki ima sicer 1000 parlamentarcev, zato se zavedam, da jih odštipend 18 ni tako hudo. Ampak, ko so spremenili ustavo, so vnesli 18 parlamentarcev, ki so izvoljeni med Italijani v tujini. Bilo tako težko, da bi izvolili vsaj enega parlamentarca v zamejstvu. Naj bosta dva. Na 92 to ni nobena številka. Vemo tudi, da to niso kakšne bogati honorari in plače. Če ti plačajo prevoz, si že zadovoljen. Z Trsta do Ljubljane je 3/4 ure, ni treba niti spati Ljubljani. Torej, jaz mislim, da je treba verjetno na to tipko morda tudi še kaj kakšenkrat udariti in prepričati, da ena taka sprememba bi morda res potem na koncu premaknila si dnevnik na 8 uro. Ne? Predno dam besedo profesorci Kavčičevi. V zvezi s šolo, ne, vi ste omenili, da v šoli niste, ne vem, kolikor poznam, meni se zdi, da v zadnjih 20-15 letih je pa le neki se spremenilo. Kolikor poznam slovenske šolske programe, zdaj v vseh šolah neki o Slovencih zvejo. Nekateri tudi potem izberejo posebno temo za mejstvo, za maturo, ki je tudi v katalogu za maturo, torej mislim, da nekaj je. Poleg tega mi kolegi iz stržaških in goriških šol pravijo, da vsako leto, nekako od marca dalje, vsako leto je cela vrsta šol iz Republike Slovenije, ki prihajajo sistematično vsako leto na obisk v Trst, v Gorico, se ustavijo na slovenski šoli, grejo skupaj, potem na ogled Trsta ali Gorice, tako da bi bil morda tudi malo optimist, kar se tiče neke spremembe, morda tudi so tudi v šolskem sistemu, morda le. Dajmo računati, ja. Mlade generacije. Tako, ja, prosim. Jaz ravno o tem sem želela spregovoriti, pravzaprav bi svojega zornega kota pritrdila temu, kar je gospa Vadjalova rekla, da v šoli ničesar ni izvedela, ne, v Slovenci za mejo. In jaz nisem tako optimistična, kot si ti, Tomaš, kar se tiče tega, teh novih generacij in novih programov. Jaz predavam na Slovenski univerzi in vsako leto v začetku naredim anketo med študenti prvega letnika in ugotovim, da jih večina ne ve, dokot segajo slovenske narodne meje slovenskega jezika in da pravzaprav ničesar ne ve o zamejskih Slovencih. Se niso učili. Tako kot je rekel Peter Mokšnik, Italijani, ni drugače, ne o koroških, ne o Slovencih, Ulaniji, Uliski Krajini, da uporabijo, sploh ne govorim tista, pa tako je tako Prekmurje. Tako da, gotovo, da nekateri kaj izvejo. Ni pa to tako splošno, da bi večina zapoučenih, biti približno, ne. Uh-huh. To so ljudje, ki imajo maturo, seveda. Ja, seveda govorimo tako. Jaz bi gospe reciral tu kot učitelj na slovenski osnovni šoli, v bistvu v učnem načrtu zelo manjka to podučenost, da tudi Slovenci obstajajo izven meja. Ker v bistvu, jaz sem doživel, ko sem delal na osnovni šoli v Postojni, da tam razen imena Trbiš, Gorica in Trst, recimo mi je otrok rekel, jaz sem bil na dirkah v Čividalu, na primer. Se pravi, da sploh ne poznajo, niti ne vejo, da tam Slovenci živijo, na primer. Tako da jaz mislim, da to zelo manjka v učnih načrtih slovenskih šola. V načrtih samo ne izvajajo. Zelo pomankljivo tudi. V bistvu jaz vem osebno, sem učil 5. razred, piše sicer manjšina živi, pol mislim, da je tabla za Bazovico, če se ne motim, dvojezični napis in to je to. In to je ena šolska ura. Tako da se enostavno generacija ne čuti povezana s tem prostorom. Jaz mislim, da je to velika pomankljivost. Hvala, ja. To je jaz, sem tukaj, meni so dopadli z rokovi po mestu. In moje najljubše spekajališče je pomol San Carlo.
italijansko vdače. To je bilo par let od tega, je bila ena ekipa iz Ljubljane, televizijska ekipa, ki je nekaj snemala. Jaz sem slišal vojo po slovensko, sem videl tudi RTV Ljubljane, ti so se šel tja in se rekel, veste, kje ste vi tukaj? Ne? In me debelo gledajo. Tukaj, to je pomoč San Carlo. In veste, kaj pomeni pomoč San Carlo za nas Slovence? Drago rinkete, elegije na pomoru San Carlo. Nobeden ni vedel nič. Ti so učili, ja? Ti so učili kete. Po Dragotinu, vse trijo niso vedeli, niti v Novem mestu nič. Jaz sem te piše na tisti štirni, niso zadnji napredali. So zapeli noč trudna, beži, ne zamudi. Mislim, da to je... Se zgublja pač neko bogatstvo, ki ga je pred par leti, prav na otvoritvi, doma se bo spomnil, na otvoritvi seminarija za slovenske šole v Italiji, prvi glavni torej predavatelj, Štajerc po rodu, je rekel, če ne bi bilo Primorcev v Mariboru, Maribor ne bi bil več danes slovenski. Ker je rekel, to, kar je pač bežalo pod fašizmom iz Trsta in Gorice na Štajersko in prav Maribor, je rešilo mesto pred ponemčenjem. In še danes je cel kup priimkov, primorskih priimkov z naših krajev, ki so, da imajo potomce, imajo družine, še živijo in tako naprej. Se pravi, da povezava je bila. Očitno se je nekje potem pretrgalo in verjetno bilo treba začeti spečivati, ne? Sej, ta povezava, mislim, lahko jo damo na neko politično raven ali na kakršnokoli ideološko, ampak v bistvu v interesu vsakega od nas je, da bi ta povezava bila. Torej, je najboljše, da jo začnemo vsaj na tej osebni ravni izpostavljati, ker, mislim, že meni je všeč prideti v en slovenski Trst, ali pa v slovensko Gorico, ali pa v slovenski Celovec, ali pa v Gorski Kotar. Že sam zato, ker so ti kraji lepi in mi je všeč, če lahko tam na teh krajih govorim slovensko, da ne govorimo podjetnikih, ki se lahko med seboj povezuje, ali kulturnikih, ali komorkoli. Tako da mislim, da je to stvar čistega pragmatizma, če hočete. Da smo pač skupaj močnejši, pa ne to zveni še tako banalno. Hvala. Profesor Pahor. Ja. Bom mogoče malo dolg, pa je dolg, se zveni tega pa povedati. Torej. Me čudi, da nekje je gospa Vrnalova podira v gimnazijo. Jaz vem, da na gimnaziji v Postojni je bil veliko let profesor, ki je imel med organiziran krožek OZN in je prirejal tudi predavanje o zamejskih Slovencih. Sem bil povabljen tudi jaz, menda je tudi bil že prej moj otec, pravi, da nekaj je bilo. V Sežano sem hodila v srednjo šolo. A ni bilo treba učiti, smo vsak dan biti, da morala učiti. Dobro, to pa samo tako mimo grede. Glavno leti na pravnike. Slovenija je brez pravnikov, kot smo brez pravnikov Slovenci v Italiji, ne? Ker blodijo ti Slovenci tukaj in tam, nekaj o velikem prijateljstvu z Italijo, o dobrih političnih odnosih, podobno in podobno, in napravo se vsi požvižgajo. Ne gre vprašanje slovenstva ali neslovenstva, ampak gre za vprašanje spoštovanje mednarodnega pravnega reda. In Slovenija, ki ni država, se požvižga na ustanovno listino Združenih narodov in na načela, ki so tam na začetku napisana.
ker je načelo, da treba uveljaviti svet, kjer bo dospoštovane mednarodne pogodbe. In kaj spoštuje Italija od mednarodnih pogodb, ki je podpisala z Jugoslavijo in kjer je Slovenija naslednik? Imamo tako imenovani zaščitni zakon, ki je uzakonjena rasna diskriminacija, ker pravice, ki smo jih imeli v prejšnjih pogodbah in v mednarodnih pogodbah, nam jih odrekajo. Ne? In tukaj se ljudje ne zganejo. Ne? In tisti tam, ki naj bi bili republika, država, kot da ni država. Jaz hodim na tista srečanja, ne, vse slovenska, in meni, da že pet ali šest let, če ne več, razlagam, da Slovenija ni država, ker se ne obnaša tako, kot se mora obnašati država. Država mora spoštovati pogodbe in mora prisiliti sopodpisnika iste pogodbe, da enako spoštuje. Ne? In smo imeli statut Svobodnega tržaškega ozemlja, ki je določil, da je slovenščina uradni jezik. Potem je to šlo k vragu, ampak posebni statut iz leta 1954 je postavil načelo enakost pravic in ravnanja z ostalimi prebivalci obeh dveh področji. In ta enakost pravic in ravnanja pomeni enakopravnost in pomeni, da mora biti slovenščina tukaj izenačena z italijanščino, ker na južnem tirolskem so uporabili iste besede, enakost pravic in ravnanja, in to pomeni, da tam je nemščina, ni priznan besedno uradni jezik. Ker Italijani so taki šovinisti in rasisti, da ne trpijo, da bi bil kdo z njimi enako prave. Ma da je izenačeno. In imamo v deželnem statutu iz leta 1963, v tretjem členu, ponovljeno, da je v tej deželi zagotovljena enakost pravic in ravnanja. Smo zahtevali, da dežela izda zakon, ki bi to povedal, kako se to izvaja. Ne! Lansko leto, da sem jaz dal peticijo, potem sem pozabil na njo, ker se nič ni zganilo, sem dal drugo, decembra, 10. decembra lani. Veste, kaj je 10. decembra? Je dan človekovih pravic. Ne? In sem dal peticijo, naj uzakonijo enakopravnost, izenačenje furlanskega, slovenskega in nemškega jezika. Ker piše v deželnem statutu, ki je ustavni zakon, in če ne spoštujemo niti ustavnih zakonov, potem ne obstaja država. Italija je zločinska družba, ni država. Slovenija je na Boga reva in ni država. In se gleduje po eni zločinski družbi. Meni je nekaj mesto tega, v občinskem arhivu, pravnica z južne Italije, nekaj profesor Pakor. Pa vi, veste, da v Italiji zakon je optional, če se hoče, se ga upošteva, če se noče, se ga upošteva. In je tako. In jaz sem že pisal tem Ljubljančanom, ne vem, kako naj se jih imenuje, da ne pomagajo Italiji, da se bo zgubila slovesa, ki ga ima mednarodno, ne? Ker je Carlo Dionizotti, 94. v intervjuju za Corriere della Sera rekel, mi smo tradicionalno nepoštena država. V inozemstvu imamo sloves tatičev, sleparjev, ljudi, ki ne dodaje držijo besede. Ja, oprosti pa boš ja, če si prijatelj in pomahal, da se rešijo tega slovesa. In potem že prej, Nicholson, angleški, britanski diplomat, napisal,
da italijanska diplomacija se je izživljala s takim prevaranstvom, da zapravlja dobro ime diplomaciji na splošno. In vi, prijatelji Italije, ji ne pomagate, da bi se rešila tega imena. In vam povem to. Zame, za druge, za vas ne velja. Zame je ustavno sodišče reklo, 92 leta in se noben Slovenc na tej ne na uni strani meje ni izganil, da zaščita priznane jezikovne manjšine se dejansko izvaja, takrat, kadar pripadnik te manjšine, ki živi na naselitvenem ozemlju te manjšine, ni prisiljen, da uporablja z oblastmi drug jezik kot njegov materni jezik. In odrem, jaz čemu, zakaj ne napišete, zakaj ne rečete italijansko, bi šlo vrtiti, ne, senko. Meni je ustavno sodišče dalo, ne, sem napisan jaz na tisti razsodbi ustavnega sodišča, da nisem dolžen govoriti italijansko. Pomagajte si, kot veste in znate. Imate tolmače, ne vem. Ne? In jaz čakam, vam povem še to, ker pred kakšnim letom sem pisal, ne vem, ali rektorju Ljubljanske univerze, ali bil dekan pravne fakultete, da bi prišel predavati o zakonski zaščiti slovenske manjšine. So mi odgovorili, da v tistem času ne predvideva, da bi imeli kakšna predavanja. In potem jim pišem vsako leto na tistem vseslovenskem srečanju, da Slovenija ni država, ker ne spoštuje svojih dolžnosti, ki jih ima iz mednarodnih pogodb, in ne pomaga nič. Niti bi mi rekli, vas ne povabimo več, ker ste hudobe in govorite slabo nas. Ne? Niti tega. Brezbrižni. Ne? Bi vas bilo treba vršiti ven iz Združenih narodov. Italijo se bila še prej. Hvala. Še kdo se glasi? Aleš, prosim. Čisto na kratko ja. Bi popravil torej, tisto od Cankarjevi nagradi. Jaz sem bil nekaj let po šolah in smo pripravljali in jaz nisem vedel, nisem videl slišal, da bi bili kriteriji milejši. So bili, ne vem, če so še, gotovo so bili drugačni kriteriji za zamece. Jaz sem to nekaj dolgo časa, več kot 10 let organizirala in predstavljala in tistimi, ki so to uvedli tu, gotovo niso imeli naši dijaki nobene protekcije, verjetno nobenih privilegijev niso imeli. Nastopali so, tekmovali so pod enakimi pogoji kot dijaki Slovenije. Ne, se spomnim. Jaz sem hodila ta leta vsako, imeli to. Vse je takrat, ko sem jaz to organizirala, je to. Če je zdaj drugače, ne vem. Če lahko povem iz zornega kota dijakinja. Mene je moklo. Nas, ki smo tekmovali, tudi dijake. Tudi zaradi tega, ker vedno zraven našega imena je bil ta velik I Italija, kot da nismo Slovenci. Torej, če smo potem na tudi državnih nivojih dosegli visoke rezultate, ne glede na to, če smo imeli te olejšave. V določenih letih so gotovo bile, ker se dobro spomnim enega primera, zdaj se ne spomnim, kdo je bil, morda si bila celo tima, nisem gotov, da je bila ena dijaknja, se ne spomnim iz katere šole, ki smo potem komentirali, evo, ta je dosegla zlato ali bila celo najboljša in bi bila zlata in najboljša celo v vseslovenskem merilu, tudi brez sepatin. Ja, ampak dobro. Če nisem prišla do tja zolejšava, meni ja. Tudi druga moje... Eko, torej... Na področnem tekmovanju zdaj ni več olejšava. Ne, verjetno zdaj ni več, ampak bilo je. Ne, zdaj, začetko tega ni bilo, ni bilo olejšava. Ko prijo na področno raven, zdaj gotovo je enak kriterij za vseh. Prideš na deželj, mislim, je eno mesto več za deželjno, nekaj tako. Pa bi še eno pripomo dal eno operativno zadevo. Vsakega 10. februarja imajo tukaj dan spomina na tako naprej, na pojbe, na eksodus in tako dalje. In jaz sem zdaj nekaj let, par let sem na Facebooku in čudim. In potem
moram jaz pisati. Potem sem to opozoril predsedništvo, urad predsednika republike, sem poslal dokument v italijanščini. Ko so se pojavile tiste čudne slike, sem je tudi nekaj pomagal profesor Papa, tu prisotno. Sem poslal v italijanščini, torej nekaj tistih slik, čudnih. Ne, sem dobil na spletu in sem to poslal. Pa ne ve, če se je kaj zganilo. Če koga zanima, tudi vas, recimo, če zanima, vam pošljem. Seveda je italijanščini. In da 10. februarja, da ste pripravljeni, ko začne ta deževat, ta ulida, torej napad, ker pade na vse Slovence to. Ne glede, če si, ne vem, sredinski, pomladni, nepomladni, rjoteči, tako naprej. In to je treba, mislim, na nek način parirati. To so neverjetne stvari, kar se dogaja. Tam so, prikazujo, recimo ena famozna slika, prikazujejo vod italijanske vojske, ki strelja slovenske civiliste, imajo tiste značilne čelade italijanske in napišejo, da so titili, ki strelja Italijane, ampak je nemogoče to. In se čudim, da ni novena reakcija. Če bi bila Slovenija država, bi jo takoj poklicala veleposlanika. Da, je neverjetno. Če bi bila država, ma ni. Ja, pa se mi treba učiti od Italije. Dobro, če... Pot... Ja, prosim, če je še kaj. Slovenija ne ve, kaj bi svojimi mašinami. Jaz imam tisto, Slovenija ne ve, kaj bi samo sabo. Ja, se je rekla, pravzaprav. Na primer, Drnovšek, Napolitano. Ne, ko je na javni govor Napolitano govoril z enim nesrečnim pisemcem, ki se niti ne ve, kaj je pisal pravzaprav. Drugo, hujša stvar, ko je Italija izglasovala zakon pod Prodijem, da morajo vsa imena slovenskega ozemlja, ki je bilo pod Italijo do leta 45, nositi uradno italijansko ime. Ne? Torej, vsi dokumenti italijanski so z italijanskim imenom, ne slovenskim. Torej, če vi danes greste na Google in pišete imeno vasico Kazle tukaj na Krasu, postoji odgovor Kaziljano, ne Kazle, samo Kaziljano. In naš minister, takrat mislim, da je bil Rubel, je rekel, to so italijanske zadeve, nas to ne zanima. Torej, kaj je to država? Se drugi primiri, da? Torej, čovjek ima dopis, da je, mora biti nek tajen, skrit dogovor med začetno slovensko vlado, leta 90, 91, in Italijo, da se obnašamo tako servilno in čudno do vseh teh primeri. In stavimo naše prijateljstvo z Italijo, kako je vse lepo in dobro. Da ne omenjam še tretjega primera, pristanišče Koper in povezava z Divačo, kje so interesi skriti, da se to ne realizira in se samo diskutira že 20 let brez vsakega uspeha. Kdo to skrito financira ali podpira ali zavira, to so samo seveda hipoteze. Profesor Dular. Torej, kot član prve slovenske vlade vam samo to zagotavljam, da vlada kot vlada Republika Slovenije kakšnega takega sklepa sporazuma z italijansko stranjo gotovo ni sklenila. Če je kakšen posameznik takrat ali pozneje iz kakršnih koli razlogov, ki je v tej smeri počel, je druga stvar. Vlada kot vlada takrat pa prav gotovo ne. Ja. Ja. Ostrat je tu na vaš pozicijo. Stvar je, da tajni dogovori se nikoli ne razkrije. Prej slej se razkrija. V redu, potem, če ni drugih vprašanj, še bi se zahvalil vsem sodelujočim. Janezu Dularju, Urški Makovec, Petru Močniku in Petru Špacapanu za sodelovanje pri tem večeru, ki je potekal v sodelovanju s Slovensko socialno akademijo.